In vprašanje, zakaj joka Jure Košer? Zato, ker za... Are you listening? Damn. Jaz sicer zdaj letim na eno tiskovno konferenco, ki je namenjena, ki je organizira Hofer in je namenjena boju proti raka mladoljkah. Namreč, oktober je tist mesec, ko se pri Hoferju odločil, da bojo od vseh izdelkov v roze embalaži odšteli 10 centov in jih posvetili na kupu neke naprave. In sicer gre za napravo DXR. Namreč ta naprava omogoča, da se merijo telesna tkiva in tako identificira rakava obolenja na dojkah. In ful fajn, jaz podpiram ta razlog. Tudi zato sem se odločil, da grem na ta dogodek in da vidim, what it's all about. Ja, ampak jaz sem pričakovala, da bo vegetarijan. Surprise! Vedemo pozdrav še dve zelo prijazni gospodični. Da bom sta malo izmerjala Jureta in Jana. Čau. Ana, kuhara. In v bistvu kuhara na način, da nam bo povedala še kako se naredijo najboljše možda tiskanine. Ne sem šampion. Da se olje smar, tako da... To zgleda, če kuha Jure Košer. Javja. Boljša smo gledali. Zakaj kašljamo? Zato, ker se dal ful vroče čini noter in... Kaj se zgodi? Pepper spray. Ko krvite, ne? Ljudje so šli ban. Ha? Kar precej ljudi. Ampak dobro, ok. Minor glitch. Pak nekaj za zapomnit. Drugač pa čiz je res. Eho! Da si najbolj giganti, Jure, se zadovoljč? Ja, v bistvu je. Jure, bo zdržal, kot tekočo. Tako, pikantno posilo. Eno vprašanje, zakaj joka Jure Košer? Zato, ker sem si to mekočo jed naredil. Tako jo, pa še švec. Ampak kaj najbolj pomemben? Najbolj pomemben je, da se na koncu v bistvu vse poje. Kljub temu, da novinarska konferenca ni najbolj uspela, ampak na mene pa jasen. Jure Košer je joko, jaz sem joko pa kašlo, pa ostalih 100 do 150 gostov tudi. Ampak ja, ravno taki gliči so najbolj simpatični, tudi zaradi tega se bo tudi skoraj konferenca zavedno zapomnil. A ja, pa ne pozabiti, v oktobru boste torej vsa ta embalaža, ki je takole roza, pa s takimi nalepkami, pomeni, da ob nakupu izdelka iz te embalaže avtomatično sodelujete oziroma namenite 10 centov od vrednosti tega izdelka v dobrodelan namen, kar se mi zdi ful cool. Vsebina tega vloga ni sponzorirana, ampak je dobro namerna. Če bo ti hočeš biti čisto res dobrodelan, lahko bo tudi tako narediš, da šeraš ta vlog naprej, tako da ga bi čim več ljudi, pa da ve, zakaj sem stvari v oktobru pri Hoferju v Viola Roza barvah.